Ja, živimo v času, ko na nastajanje zgodb v časnikih močno vplivajo lastniki, politični in finančni lobiji. Obstaja pa en, ki se ga politika, lastnik in denar še ni dotaknil. Ramiz Derlič iz Mladinskega centra Indiane z dobro jutro. Dobro jutro. Kako vi imenujete in kako bi želeli, da ljudje imenujejo ta zbir papirja, na katerem je tekst? Nam je kar okej, če ga imenuje tako, kot piše z veliko Indianez. To je en taki, za nas to pomeni eno tako asociacijo na Indijanca, na enega upornika, neodvisnega človeka, na nekoga, ki ga nekdo poskuša poteptati, ampak Indianez zato, ker je umeščen v neko slovensko območje, pa tudi, ker bo izkoristil izkušnje teh staroselcev v Ameriki, pa bo poskusil, da doseže, da ne bo poteptan. Indianez. Zveni tako čisto na prvi posluh, da bi pa lahko imelo kaj s politiko, ne? Nikakor. Je, ker ideja ni nastala včeraj, ne, verjetno? Tako, ja. Samo Janez smo bolj uporabili kot tipično slovensko ime in se distanciramo od vsake podobnosti s kakšnim znanim politikom. Nastajal je kar nekaj časa, v bistvu ideja se je pletla po vaših glavah. Mislim, da kar nekaj let in ne mesecev, ne? Tako je. Mi smo že imeli zbrane prostovoljce ekipe pred približno 3-4 leti, ki jo naj bi začeli ustvarjati, smo že vsebine pisali in podobno. Vedno pa je pri takšnih časnikih, ko se odločaš za neko brezplačno publikacijo, ne veš, kje boš vire financiranja, kako potem mogoče čez čas začeti nagrajevati te pisce in podobno, ne. Pač se včasih, mi smo pač nevladna organizacija, ki ima zelo variabilen vir financiranja, ali pa ga sploh nima, ne. In potem pač se kaka stvar tudi usede, za nekaj časa malo dozori mogoče, pa potem pride mogoče malo v boljši obliki. Zato se to tudi imenuje občasnik, ki bo izhajal v bistvu, ko bo... Občasno, ko bo dovolj materijala, ko bo denar, pa tak, ne. Ko bodo čustva. Sicer pa je tu napisano, da je nelektoriran, necenzuriran, fotokopiran je zaželeno, pa bom prebral recimo par naslovov. Prvi mariborski zombi walk, to, kar smo predstavljali godaj Dobro jutro, pa potem sem opazil en zanimiv naslov, nacistični medicinski eksperimenti na ljudeh, pa korporativna vladavina 21. stoletja, pa 10 dejstev v Združene države so diktatura. Bo takšna tematika v veliki večini tega občasnika? Mogoče smo v prvi številki malenkost temačni, ne. Bomo probali tudi kakšne svetlejše plati življenja, ampak pač dejansko trenutna situacija v svetu je takšna, da vse bolj poteka v senci kot pa na soncu, ne. In smo nekako v tem duhu tudi ta občasnik naredili, ne. Dejansko pa pišemo, večinoma poskušamo pisati o takšnih stvareh, ki jih nekako drugim je bolj tak, da se ne bi zameril svojemu lastniku ali pa da ne bi ga odgovorni mogoče, ne? Oglaševalce ali pa da ga odgovorni urednik ne bi potem jahal, ne, zakaj to napisal, potem pa gre delo v nič, ne, pa tako naprej, ne. Vi se s temi pritiski še niste soočili? Da bi kdo to prebiral in bi rekel, glejte, to ste... Zaenkrat ne. Upamo, da se bomo, ker nam bo to motivacija za delo. Ne? Mi bomo ravno v to smer potem verjetno obrnili vsebino. Ne? Moram pa tudi povedati, tale izvod ni šel v nekaj... 100 tisoč izvodih? Ne, tako. Ne, ni šel v 100 tisoč izvodih. Kje ga lahko torej ljudje najdejo? Natiskali smo ga v manjši nakladi, ampak... hočemo razviti en nov koncept deljenja tega časopisa, se pravi, da ga prebereš in daš naprej, ne, to tudi piše na začetku. Zelo si želimo, da bi ljudje prebrali, dali naprej, če je zanimiv. Celo razmišljamo, da bi v naslednji številki interaktivno stran dodali, kjer bodo tisti, ki so ga predhodniki prebrali, bodo lahko še kak svoj komentar napisali, a pa svoj članek. In ga bodo dali naprej in naslednji bo še kaj dopisal, ne, in tako dalje. Tako da prije v neki obliki in da se nam mogoče kasneje celo vrne nazaj, pa dodamo to v naslednji številki. Drugače pa ga najdemo v več ali manj mariborskih nekih lokalih pa prostorih, kjer se nekako obzbira urbana mladina. In urbana mladina v bistvu
je nekako sestavni del, mladinski center je sestavljen iz urbane mladine Indianes. Ne ukvarjate se pa samo s pisanjem, tole aktivnost vašo še omeniva, potem pa se mi zdi, da nama bo čas potekal. Ja, nikakor. Ukvarjamo se z številnimi dejavnostmi, od MC kluba, MC pekarna, do izvajanja koncertov, drugih dejavnosti, svetovanja, informiranja in podobno. Rad pa bi izpostavil mogoče nekatere programe, ki jih bomo začeli izvajati v letu 2013 oziroma že zdaj v letu 2012. Eden od najbolj zanimivih je mogoče program Posluh, kjer se ukvarjamo z, pa ne bom rekel ukvarjamo, ampak želimo zbližati slišečo in gluho ali pa naglušno mladino. Saj smo ugotovili nekako, da so gluhi in naglušni postavljeni v nek nevidni geto, se pravi, ne samo slušni, ampak tudi prav očiten geto, ne? Saj nekako zaradi jezikovne barijere, se pravi komunikacijske barijere, so postavljeni kje v kot in se z njimi ne moremo prav pogovarjati, kadarkoli se srečamo. No, to je in pač. O tem boste verjetno tudi večkrat napisali tako. V temle občasniku Indianes, če ga najdete, preberite in ko ste ga prebrali, položite na vidno mesto, da ga lahko še kdo drug hrani. Najlepša hvala za obisko studio in pogovor pa veliko veselega pisanja. Hvala enako.